so ti znane besede, ki jih je izrekel prvi predsednik Republike Slovenije, Milan Kučan, na dan, ko smo se osamosvojili? Ne, ker se takrat še nisem rodila. Se jaz tudi ne. Sem pa te njegove besede že slišal. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. V 25 letih samostojne Slovenije smo globoko zakorakali ta dan. Jaz pa poznam kar nekaj, ki imajo danes čas za sanje, ampak jutri bodo pa zares imeli nov dan. Skrajni čas je, da se začnejo priprave na maturo. Besedo predajam gospodu ravnatelju, profesorju Gregorju Delegu. Njegov nagovor ne velja vsem nam, še posebej pa tistim glasbenim sotrpinom, ki ob koncu šolskega leta zapuščajo naše vrste. Pred njimi je namreč matura in gotovo potrebujejo še kakšno spodbudno besedo. Gospod ravnatelj, vabim vas na odbor. Drage pevke in pevci, inštrumentalistke, inštrumentalisti, spoštovana kolega mentorja, gospe in gospodje, dragi starši, cenjeni gostje, srčen dober večer nam voščim vsem skupaj v tej res edinstveni dvorani Celjskega narodnega doma. Maturantke, maturanti, letos vas skoraj 30 zapušča tele naše glasbene vrste in ta številka je velika. Nas mentor je seveda navdaja na eni strani z veseljem, ker smo skupaj z vami prehodili ta 4 srednješolska leta, po drugi strani z žalostjo, ker smo v tem času stkali mnogo več kot eno profesionalno vez med učencem in učiteljem. Po drugi strani gledamo vse tiste, ki vam sledijo, ki sledijo tudi vašim korakom in spet smo lahko veseli, še posebej takrat, ko se vračate na naše koncerte, tako da na tem mestu prosim za en velik aplavz za naše mentalne aplavze. Besede, ki bi strnile vse te želje, ki jih mi vsi skupaj nosimo v srcu. Za vas pa mi dovolite, da se malce navežem na temo nocojšnjega koncerta, ki ste ga skupaj z nami posvetili Celju in naši domovini. Domovina v teh časih postaja res ena beseda, ki jo najbrž umeščamo boljše v leposlovje, kot pa v tisti pogovorni jezik, ko pa zaide v pogovornost, pa velikokrat nosi nek predznak, ki si ga za domovino ne bi želeli. Domovina je tam, kjer je srce in ni pogojena z fizično mejo, z političnimi dogovori, je tam, kamor nas zanese pot. Je tam, kjer je doma slovenska kultura, kjer se govori slovenska beseda in poje slovenska pesem. Radosti me, da ste v teh 4 letih izkusili tudi to, ko smo se skupaj podali na pot do naših zdomcev, ki živijo daleč za temi fizičnimi mejami naše Slovenije, pa vendarle čutijo domovino v srcu. In glede na to, da je ta čas pogojen z temi neverjetnimi premiki, ki jih doživlja naše človeštvo, tako fizični, kot tudi drugačni obliki, verjamem, da bo tudi vaša pot stopila v mnoge dežele, ki bodo daleč onkraj fizičnih meja vaše in naše Slovenije. In če se boste tam ustvarili dom, potem boste domovino
ponesli tudi tja. Tam boste govorili slovensko besedo, peli slovenske pesmi, pa če tudi sami seboj. In takrat se spomnite na tale leta, ki jih preživljate drug s drugim z nami, z vašimi starši in spomnite se vsega tistega dobrega, kar slišite o besedi domovina. Žal tega ni veliko in gledati vaš kritični pogled, kot sta ga razkrila tudi Barbara in Miha oziroma ga še bosta danes skozi zvezno besedo, je pa nekaj, kar bi mogoče večkrat morali slišati mi odrasli, kako naši otroci doživljajo dom in domovino. Ali resnično znamo v srce položiti to, kar je našega, kar nas veže in ga odpreti vsemu tistemu, kar nas oddaja, kar prihaja od drugod daleč proč onkraj fizičnih meja. Če boste to odprtost in to radost, ki jo pojete v slovenski pesmi, podarjali in delili naokrog, tako kot je Bog natrosil Slovenije na sončni strani Alp, potem boste dobri ljudje. In takrat boste lahko krepko vihteli tisto pero zgodovine, o katerem sta prej govorila, in takrat bomo mi, vaši učitelji in starši, ponosni, da smo lahko z vami preživeli to čudovito mladost. Zato mi dovolite, da vam res na pot podam domovino. In vaša domovina, naša domovina je srce, ki naj bo vedno odprto za vse dobro. In naj popravlja tudi tisto slabo. Naj pozablja tudi kakšno krivico, ki se zgodi in jo vzame lepoko, da samo ne bo počelo enako. Če boste znali osvojiti to in to podati naprej vsem zanamcem, potem si bomo lahko mi, naši učitelji in starši, ponosno čestitali, da smo kljub temu, da je vzgoja eno takšno področje, za katerega enostavno ni priročnika, vendarle z vami naredili prav. Dragi maturantke, maturanti, srečno pri maturi, to je vaš zrelostni izpit in s tem, da ste in da ste z nami, dokazujete, da ste ga na nek način že opravili, zdaj treba pokazati samo še tisto znanje. Vsi, ki jim sledite, pa pogumno stopajte po tej poti. Včasih je strma, ampak s ljudmi, ki pa si ima radi, bo vedno postala enostavna. Poštovani gospe in gospodje, prosim en aplavz za naše otroke. Glasbene vidice, spomin na štiri, enostavno drugačna gimnazijska leta. Maturantke in maturanti zaupali, da bo danes zanje napočil eden najtežjih trenutkov v glasbeni karieri na GCC. Slobod, namreč. In da bodo morda potočili tudi kakšno solzo, so za nje pripravila eno majhno malenkost. Poločke. Maturanti in glasbeniki naše stoletne lepotice gimnazije Celje Center. Prvo vabim sem tri člane zasedbe The Schlagers. Na prvem mestu je Žiga Kranjc. Na
in pa Tomaž Bračko. Sedaj so na vrsti pevke našega številčnega pevskega zbora DPZ. Maja Burger. Ljubav Fiš.
Pošto meni. Prišel je čas, da se poslovi prva generacija, ki ste jo vodili od prvega do četrtega letnika in tako spremljali naše odraščanje od deklic do žensk. Biti pevka z velikim P v dediški pevskem zboru je bila ena najlepših srednješolskih izkušenj, ki smo jih pridobili. Na začetku se nam niti sanjalo ni, da bo to postalo tako velik del nas. 4 leta smo jih preživeli skupaj in ta so prehitro minila. Sedaj gledamo nazaj in si želimo, da bi lahko vse še enkrat podoživele. To prečudovito dvorano, v kateri smo veliko prepevale, želimo sedaj napolniti spomin. Naše prvo tekmovanje je bilo v Budimpešti, kjer smo celo vdrli na neko fantovščino in zmagali v pevskem dvoboju. Tam smo tudi prvič pele pesem Zate na Triglav, ki je takoj vse navdušila z nepozabno koreografijo. Ne smemo pozabiti tudi na to, da je naš perfekcionist David tam za nas najel posebno dvorano, kjer smo lahko izpopolnili svoj tekmovalni nastop. In Srbija, ki je bila prva turneja, na katero smo odšle s Favozo in Dešlavosi. Nikoli ne bomo pozabili tistega hitrega preoblačenja v našem čudovite obleke kar na avtobusu. Na turneji na Tirolsko v Lencu pa smo ob polnoči podrkali na vrata Davidove sobe in ga za rojsti dan presenetile s tortico. Veliko smo doživeli tudi v Pulji, kjer so nas zapusta čisto zares dobili pravi živi ljudi. Ponosno smo sodelovali tudi z borom RTV Slovenija in smo udeležili mednarodnega tekmovanja na Malti. Neko pesem z naslovom Goske smo vadili tako močno, da so kar šivi pokali. Dobesedno. Gospod profesor, še spomnite, kako so se vam raztrgale hlače? Nikakor pa ne smemo pozabiti na naše intenzivne pevske vaje v Žeju,
kjer smo se veliko znali, kjer smo se vedno znali po zabavki na družabnih večerih. Kjer ste se nekoč profesor Prevežnik celo, kjer ste nekoč celo ponašali noja, ki vali jajca. Ja, v želju smo se res veliko naučili. Tudi to, da moramo med petjem uporabljati red face, v prevodu podgani obraz. Vsako jutro smo se ogrevali kot račke in da večje v položaju pozdravljene sonce. Pela smo češko, v ravni drži supermerovim trikotnikom in opravljale veliko Sizifovega dela. Vaša največkrat izrečena izjava v teh štirih letih pa se gasi, ali bote pele ali ja. Sprejeli so nas tako vzponi kot palci, ki pa so nas vodili do velikih uspehov, na katere smo zelo ponosne. Že prvo leto smo dosegli srebrno in zlato priznanje na mednarodnem tekmovanju na Mačarskem, sledilo je zlato v Zagorju ob Savi in zlato z odlikom na regijskem tekmovanju v Slovenj Gradcu. Letos pa smo v Zagorju na državnem tekmovanju zopet dosegli zlato z odlikom in zabeležili največji uspeh dekliškega pevskega zbora. Nikoli ne bomo pozabili vašega izraza na obrazu, ko smo razglasili rezultate. Z veseljem smo z vami skozi vsa ta leta pisali zgodovino dekliškega pevskega zbora gimnazije Celje Center. Sicer pa, ne boste se nas še tako zlahka znebili. Na črtu imamo še veliko projektov v tujini, velik projekt v tujini, ki pa nas zdaj ostane skrivnost. Vemo, da nismo vedno upoštevali vseh do predkratki ne napisali zlatih 10 pravil dekliškega pevskega zbora. Razen pravila številka 8, ki pravi, da se moramo Davidovim šalam vedno iskreno smejati, če tudi niso ravno najboljše. Vedno pa smo se trudili po svojih najboljših močeh. Danes pa je dan, ko se še posebej zavedamo, da naše poslanstvo v dekliškem pevskem zboru, da se naše poslanstvo počasi zaključuje. David Prevežnik, bili ste najboljši zborovodja in razumevajoč mentor, pa tudi naš prijatelj. Iskreno smo vam hvaležni, da ste bili del naše srednješolske zgodbe. Hvaležni smo vam prav za vse besede, vse trenutke, vse pridige in nagovore, za vse lepo in vse naporno, saj ste z vsem tem v nas prebudili zavest dekliškega pevskega zbora, ki jo bomo vedno nosili v svojih srcih. Hvala vam. Zahvaljujemo pa se tudi profesorju Gregorju Deleji in vsem drugim, ki so nas ta leta na veliko spodbujali.